Prva stvar, ki jo moram reči, je to, da imam izredno tremo. Pred svojim učencem nekdanjim, seveda danes uveljavljenim likovnikom. Ta najna pot iz osnovne šole v bistvu poteka kontinuirano. Imel sem srečo, da sem ga spoznal kot izredno nadarjenega učenca. Bilo jih veliko na naši šoli, ampak nekateri so se potem usmerili tam drugam. Tinček je nekako vztrajal. In ko smo ustanovili društvo, smo seveda zadnjih 10 let res kontinuirano sodelovali. Okoli 80 razstav skupinskih je v tem času nastalo. Danes pa seveda teh nekaj čez 50 čudovitih del, ki jih je Tine zdaj takole, bi rekel, z eruptivno močjo vrgo iz sebe in nam jih predstavlja. Prva stvar, ko je Tine dokazal svoj talent in je lepo napisal, vsega tam v zgodno 80-ta leta, ko smo višli vsi fejst mladi, Tine je učenec v 6. razredu in sem si drzno poslal eno kolekcijo naših del. Daleč, daleč v New Delhi, v Indijo. Ko smo prvič poslali, smo čez eno leto dobili tako majhno avionsko pismo, en učenec, in je tako, da če ni bil zraven, mi je prinesel in piše, you will be glad to know, in tako naprej, v angleščini, da je vaše delo dobilo srebrno medaljo. 125 držav takrat so dobro. Potem smo pa ratali malo bolj poražni in smo še dvakrat poslali stvari. In v tisti ta drugi rundi, mislim, ali ta tretji, vem točno, Tina mi bo lahko to popravljal, ampak to sploh ni bistveno. In tudi Tina dobil za svoje delo takrat certifikat priznanja, torej ga mednarodna žirija opazna. Da boste vedeli, da to ni bilo žrebanje tako, kot nekateri danes razpisujejo razne zavarovalnice, nagrade, pa imaš podatke staršem zadnji napisati, ampak je bilo to pod opirom UNICEF-a in so to bile vse to odmerili. Torej, na te začetke sem ponosen, seveda, ko zdaj gledaš, jaz po svojih 35 letih poučevanja na šoli, nazaj prehojeno pot, sem izredno ponosen, res, da se je iz tistega učenca, takratnega, talentiranega, ki je imel tako, kot imamo mnogi, ali pa čas na srečo, redki, no, mnogi sem rekel, talent, ki ti ga, ki ste dobro vile daje, pod blazino, v zibavko, da ga je razvil do te mere. Tine je, tako kot je že prej gospa Anita rekla, človek detalj. Tule, če boste, bolj ko boste lezli bliže sliki, bolj boste videli ta mikrokozmos, ki ga on potegne in boste videli utripajoče žile teh konj, boste slišali bitje srca in še čez. Skratka je na sama dinamika. Prva stvar. Druga stvar. Konj je poleg atletskega človeka najtežji motiv, ki si ga kdo drzne narediti, narisati. Ker če ni konj, pa je lahko osel. Ali pa kaj drugega. Konj je konj. Konj je utelešenje lepote, konj je simbol moči, konj je gracioznost. Konj je pač najbolj plemenita žival in zato ga pač vsi cesari, vsi dostojanstveniki, kralji in ne vem kdo še, si želijo biti poleg konja, no, če so pa na konju, imajo pa itak srečo. Ko boste pogledali, boste ugotovili, da Tine poizkuša ali pa uporablja en zelo širok likovni jezik. On ni samo risar, on ni samo slikar, on je tudi grafik, on je celo kipar, ne, imamo tam enega simpatičnega plnička. To so nekatere stvari, ki smo jih delali v okviru društva, ko smo šli lepo, sistematično skozi vse procese. Veliko pa je Tine naštudiral sam z obiski v raznih galerijah, z
bogato, bogatim poznavanjem literature, učbenika in seveda za izredno, izredno veliko vloženega truda. Balerine je strašno fajn gledati, ko nastopajo, pa noben takrat ne razmišlja, koliko truda in koliko potu in koliko korakov je bilo potrebnih za tist briljanten, eleganten korak, ki ga potem nekdo naredi z lahkoto. Mi imamo vsi srečo, da smo danes lahko pričatele razstavi, da je Tine za svojo pretirano skromnostjo le zbral toliko poraže, da se je predstavil sam in jaz mislim, da še bo velikrat kaj pokazal. Jaz bi želel mirno roko, bilo zdravja in hvala.